Dobrodošli na Zavislo Kazinko! Dobrodošli, do nas pa igrava live igro. Sicer crazy time. A, šla sva na Azure, te so prejšnjega pogledala, niso neki bonusi padali, tle sta saj dva. Lihkar je bil en, tako da to se mi zdi, da je boljši znak. Pa ne upa zdaj crazy pa time pade. Pa ne upa tole padati. To pa bi bil začetek, ne sam. Of course no! V glavnem crazy time, morate se zavedati, da je to ena najslabših igr možno. To je siguran. In tak je to minus. Ja, to je minus. Ja. Bravo! Boli te kure. Ja, no takole pa naoš govoril tle. Ja. Evo, 275, bravo. V glavnem ja, to je sigurno, kar se kot tiče posega, je najslabša igra možen. Mislim, ne igrava tudi tako velik, da predsimo, a ne... Pač vem, jaz se strinjam, da reč to, a ne, pač, ampak tako, jaz še ne vem, kako lahko to čisto dobije. Pač ja, klej bolj, kaj je ena una loterija, da je res pač, sam takrat, kaj je res loterija, recimo, da je počinko, zdaj 3x zadela res hud, poj, še tam. Kaj je že počinko? Ja, počinko. Juzo. Kješ hanti on, ko ne strelaš? Ne, pripravljam. Kaj je že res počinko, zdaj se kar ne mora spod. Crazy a ja, on dol kugelco spuša, plin. No, veš, kva moraš to tam narediti, to neč ni. To moraš skos double. Pa da nekaj. V glavno lej, balance ima ogromen, ampak zdaj nama bo kupnil. Ja, zelo so že orang. Ja. Ušalna. Sicer so tudi dosti velike stave, tako da... Pač ja, če pa recimo crazy time zadel bi bilo pa že malo prefleten, sam to je un nemogoče. Crazy time, 2x, dobro. To je še najbolj, veš, kaj unče, ne vem, 15x, kaj prej itak znao pol zadel crazy time. Zdaj ga pa tudi no. Cash hunt. No, še čest. Ah, spet nič nao. Na dvije. Ker neki glumi, tako bi je coin flip, pa vsi vemo, da nao. Back to back number one. Kao, to ful... iznenađenje. Pa kar ti petke pa to, pač ko ne vem, ne razdeli se dobro to med. Ma mora zadeti en ta bonus, kaj je tle z večkrat, pač z multiplier. Bomba, kva ni stal na enko. Ja. Je bil zdaj back to back. Ja, enka. Ja. Sli kaj bo. Evo, back to back. Kaj zdaj rekel? Triple one for you. Za naja, eh? Akcija. Sli kva vse dobimo, eh? To je pa res divje. E, to veš, kva to spuhtijo, Bele. Kva sva prišla na dva bonusa v zadnjih, koliko je to? 7, 21 rund. Ja. Dva bonusa v zadnjih 21 rundah. Ja, super. Cash hunt, No, to. Ajmo zdaj. Cash hunt se da zaditi, sta dva na bordu. Ja, lej, pa sej, drač gre dobro pod nemo. Da, se ne vem, aj hitro je počasno. Je, dober je. Come on! Ja! Ne, čez bo šlo. Jao! Zmeri ena in ista fora. Fuck, star, kar šti renki, no, se zdaj baš. Ne, bravo. Zmeri ista fora. Crazy one, not crazy time. Kašen, što ser. Izdano, pa 5x je bil cash hunt. Zdaj le skos kar daje ene multiplier, ja zdaj pa falo, lih sem rekel. Crazy mind, not crazy time. Spil fast, mate, zdaj je en čisto on takola tipka. Ja, ki čisi sebe. Ajde, daj saj deset. Spit, enka, pit enk. Another one. Ta skos zadeva, ta bo-boj. Skos na enko cepa.
In to me zanima, kaj je poj na en, ki recimo, koliko ima on to gor? Koj? 97. A pa je to fora? Ja, kao če multiplayer pade, akva. E, ulo, zdaj pa 3x na enki. In kakšne so to kvote, da na enko pade tale? Ja, kva je si? To je kar niki. Jo, coinflip, pa je, jah, kura, čez gre. Što je pa riga, no, daj neki, no. Ne, hvala za enke, no. Šest enk, da prijaš v takle srane, no. Pa daj na to desetko spoh nam dejal. Daj neki dr... na kr... Tako je. Pri brez vize. Ja. Še, to je toliko malo možnosti... Pa še to ni money backa, ne. Pa se grejo s to enk. Washer. Coin flip maybe. Wait. Pa da, no. To je pa kar neki, no. We still have like 12 minutes left together or something like that. We got a number 2 this. Pa še štuk čakat zele da spet zavrta da pitenkovar. Lahko greva pa nikam, pač, če še tole zgubiva, tole all-in balance, nikam da. Na bonanzo. Pa da je v isti video dava. Ja, lahko. Pa če zdanejo spet prijava sem nazaj. Ja. Veš, ko all-in itak lahko da, neki itak nazaj dal, tako da. A daj raj tle na neki zadan, no. Ja, daj coinflip. Ja. Ja. Bo! Joj, končno, končno. Ej, zdaj ima 75. Sam, ajš. Sam, to mora biti čist fuknen ta, dekaj. Ja, se, ja, 10, ja, kuras, 10x ni nič. Ni nič, to je za 2, toliko smo spet. Daj, neki hudga. Kale, mene kar na enega spomina, pa najemno. Petnaest? Ja, to... Si predstavljaš, da to zadane? To ni niti break even. Ja, ni. Ta 15 je pa pač malo plus. To, bravo! Saj to. Končno. 1200! Zmer sva v pizdi. Tam zdaj mora nadaljevati, zaradi tega, ker če je en padel... Sam dobro, tle je tudi en padel popale. Glavno še enkrat ponovim, najslabša igra po moje kar je na kazino. Ja, misliš, da je še kaj slabša. Meni je zanimiv igrat, samo ja, to ni profitabilen. Meni je preveč počasna. To ja, to. Joj, lej, crazy time. Sam ne, speed prehit. Speed ili prehit. Speed, ne. Greja do 2000, pa do 2000 prideva, greja pa all in nika. Ja, loh. Njep tako naredil. Veš... Tako da ja, stay tuned! Ja, tle bilo men dober. Veš, da bi skozi bonuse pa dalo, da ti ne da recimo, ali pa kaj, veš. Ja. Ne, da kar mem gre, pa kar ne. Spolno igraš, veš. Tako da... Draž pa, če kdo hoče sprobati to bedarijo, Crazy Time se imenuje, slokazinka.com, dobite 250 brezplačnih vrtljajev, 100% na prvi depozit, pa up to 25% rakebacka, se pravi na vse, kar se zgubi. Glede na level. Ja, lej, zdaj še eno lahko narediva, pa. Pa da vidimo, če lahko naredimo comeback na Sweet. Fucking bonanza. Sweet fucking bonanza. Yeah. Ajde, zelo lepo dan na crazy time. Daj, krat 10.
Eni ura še. Ne. Krat 10 na Crazy Time, zadanemo, dablamo. A uničva celo YouTube scena. Ja. To pa res, da vzele dobila tlele, kaj... Lej, si lahko prije na Crazy Time. Bro, ne, ja, Ja, ne. To! To! Zadnja! Zadnja! Ajmo! To pa nisem mislil. Ja, zdaj sem bil fix, da včest na enko šla. Yes! Kvali 110 mala. Zdaj mora še... Zadeti to, da mora ratat. Ajde, čak, tole pa zdaj akcija. To pa še nikoli nisem imel, niti prbi. Le, ulakarjada. Leko je ogromen. Le tega, ko je pinzel. Kva bi izbrali? Kjer ga bi izbrali? Rumeno. Ja, sem tudi mislil najprej rumeno. Daj rumeno. Sam ka vzih čiza, ne? Ja, ja. Še, ja, lej, kaj to lahko dobiš koliko? 15. Di double, stari, ali pa 100. Aha, 15 x je najmanj. 100 x je 11,000. Daj 100 za dan! PISET! PISET! Let's go! Kolik je to? Je to je š... Kolik? 6,000... Ne, 5,600. Wow, bravo! Let's go! To, evo, končno nekaj na... gospodu Crazy Time, lej. Akcija. Zadnj spin. Zdaj pa lahko še malo greva. Zadnj spin. Je, kva pa, kva so bili pa ostale, jaz ki gledal? Ne, nisem. Sem ne, lej, PS, ja, se pravi... Lej, mi da sem bila, mi da sem bila prva. Prva? Ja. Gazde, štike. To pa nisem mislil, da bo. Da pa, pa na Crazy Time to zadi, pa ceš, koliko je to možnosti. Lej, se ješ kvar gre, lahko put statistiko pogledat, recimo. Lej, kaj prav ne kaže več. Lej, koliko je, ja, tlej bil na zadnje Crazy Time. Udej, ajde, cash count, se bo. Bo. Stop, bravo. Bravo! Dobar, da smo šlo še! Viš, pa zdaj moja cash count 100. Gled tudi 100 x lov zadaneš. Gremo na 10. Da bo kar zelo čist insane ta Crazy Time serija. Session, mislim. Sloka zinka.com, tako kot sva rekla. Crazy Time se imenuje igra plus bonusi. Check it out. Pa še temu še naj jo podprete, tako da... Ule, koliko 100 odke. Hvala vsem. Ja, bo res. Da nam je ne sedemo. Za nič. Še bi s to zadela? Ja, no, sam nekajš ni sedem nič. Zelo še pa stopam strelo. Tole. Daj. Ptiče. Toč, pejmo, tuf! Vavavo. 15, dobro. Slabo. Dobar, ne, ampak, lej, veš, kva pa loh, lej, koliko je tega sranja, veš. Ja, 10 pa 5 pa to. Tako, da, dobro, lej, še 1600. Spravo, zdaj sva šla že uran gor. Haha. Zdaj sva, jo... 2x sva naredila na balance. O. Prav, tolkih zgubah. Je pač ta Crazy Time je edin proper bonus, le. Res proper. Ja no, tle je isto, 100 x lahko zadaneš. Isto pa to. No, vem, ampak... A veš, cash hunt je večinoma to, da je 5 pa 7 pa tako, ne. Ja, dobro, tam imaš vse... Tam imaš več, Lega, malo ga. Ne, alor, ne! Mislil, da je. Pa če greva še vse eno bonanzo buti. Ja, se ja, jaz sem li hotel, da bi še eno tole probala, ali pa dve, zato če zele meče, da dve še proba, pa pa eno bonanzo za 2 jurja, tako kot sva rekla. Kuj pogreš van slot? Ne, te. Cash hunt 3x, hajde ga. Diga. Ok, pa je pa tudi recimo onek sa 7x-a že tako 21x-a, veš. Je pa tudi že da... Lej, pa loga da. Ne, prehit je.
Dej coin flip saj, hajde, zaposlovilno, ja, bo. Stop. Joj. Kruleče tole, no. Ja, a greš eno, a... Dej gre abonant. Hajde. Eno za 2000. Evo, kuji tlele. Pri roki. Kuj ta prva. Je lahko kuj štartamo. That's right, evo, imamo na 50. Zdaj smo pa spit doma, a ne? Ja. Pa še tole odvali. O, pa veseli ljudje. Hajde za finish. Uf, o, lep skrin. Kva? Joj, sem mislil, da grejo tele. Pa so, to roze. Zaprav zadnje časi bo nanj za mrtva, viš? Pa ne upa pojačeno Xmas, če v tlele vse je šlo. Ča. Upava. Jaz upam, se, ker tale, pa zlo, tale ni nič, ja. Slabo. Tale vem, da je čist mrtva zdaj. Ma ne. Zdaj pa še Xmas, daj ne. Evo, hitar še eno tole. Veš, ko vam dal, 2200, daj ne, ta zaokrožena. Ja, se, če pa... Ma dobro, vse na vas. Aj, lej, si lih, lej, takole je, ne. Ja. Vse na vas, itak. Ja. Sam upam, da je 2200. Če vse spušiva... Ne, ni. Dobar, dej, 200. Če vse spušiva, smo še zmeram break even, približen. Na vas, zelo vas zadela, ajde, gremo na 10. Grd screen. Ne, tudi grdo. Vonan, zdaj se neki zajebava, ali. Ajde, retrigger, ali pa še malo naprej cepe, ajde. Sam navzi tega, veš, bombe. Dej bombe! Neee! Dej pa še to one off, veš, še taj bil, violčen one off. Ne. Sam ja, to ko vidiš, da je nal bomba. Ja, sej vem, jaz sem videl. Lej, tele, violčen. Neč. Vono je od skema. Čist, stari. 25 tiks je. Daj ne, me jebat, no. Vse je vas gubla. Da sva direkt na break even. Daj, gre, ovo, izvoli. Ne, olin, daj še eno tolo. Čak, saj to. Pizda, no. Pa prvo nula. Ja, ma spolj nič ne naredi, še najs ne napiši. Ja. Ne, no. Dobar, zdaj se da kje. Zdaj nekak. Krnač! No to pa nismo zdaj, da nam bomo se preselili kje, ja, da je un dom, ne tole. Ja. Lej to, kva je to za no? En tumble max. Zdaj le gre v banane? Ma nič ne gre. Pa zdaj nič, stari. Dej, ne. Kako pa je to? Kaj šlo 8000? Čekal se nekaj zajbava, da nekaj za steno še na bonanza, ja, kar rečeš. Kar rečeš kao medium volatility, se nekaj dal nazaj. Lej, spoh ni mrtva, čist. Ne, sam ne pa to pritiskat, kaj. Če neče. Ja vem, sam to je najslabo. Kdo? To pa čist dead, stari. Zdaj to lahko sam še odspina. Mal spasi. Ali pa če Jurija baj, se to še zmer lahko naredi. Sama gre na uno, da gre na uno. Pa se pa zelo zajebalo vse skup. To pa res. Daj neki, saj 10x narediš pa je. Dobar, saj da je malo poštarta, čist za nič, a... 100x! Ja, hitak.
Po moje proči zmeram isto reče, tako, stoji. Ja, pa itak vidiš, da ni. Ja. Ajde. Ma ne eno, ma ne en tam bil, stari. Dobro, zelo grejo še tile. A ja, si tle je že. Pizda, lej, koliko še dost tak let me nili. Nili. Sta še dve ti lizike. To, bravo, še. Zdaj pa logre. To? Še x, zdaj. Pa banane. Bravo! 20x, bravo. Jo, da bi se zdaj rešila spet. Ja, pa se ne upava rešila. Ja, dobro, je. Ja, nekje. Zdaj gre v tele. Dobro. Yes! Ja, bravo! Še! Bravo! Dobro. Dobar, zdaj ima pa že tako, za en močan baj spet. A tle je, pa? Pa, zdaj dobro delam. Ja, sam lej, lih ne morava išu. Ja, to ne mora, sedaj 200 se. Ja, dej, jer je do 200 odspinat, pa. Ja, lahko. Kole? Na enom, močna, dej, sam mule vklop. Ja. Pa tole zele zadaneva, ajde. Kakšna je to zdaj krajna mešanca, viš, na videu. Ja, čist. Spodivjan. Ne moramo se spasiti. A viš li, ko to hiter gre? Pa to leti. Ja, itak, če je za 50. Tam ja, viš, kaj tudi nič ni podaril tega. Ja. Tam, da pa to uspino, ej. Ja, no, viš, kaj pa to lahko naredi. Tam itak. O, en off, zelen. Čak, up. Viš, kaj to ti... Viš, eno manj dol, da je pa to. Eno dol, ja. Pa delava, daj, daj, dolbav. Sve. Ne, gor. Še. A še eno? Še. Ja. A ja. Ni. A ja, to nisem mislil, da hočeš kupiti. Ne. Evo, 2 ure 100, ta je prej čist razočarala. Ja, no, daj zdaj. Bravo, dobro, mislim. Ni, ke... Ma tako je. Veš, nekaj ni nazaj. Čekaj, to je lehiš, kaj to je grozo. Ampak saj je neki, saj neki dela, veš, ne da tako prej, sam mem leti. Ja. Kole. Pa 20x je gor, no. This is not normal. Vse čez bliz. Odspini zdaj naprej, spet da je nam malo jad. A še več da? Ma pust. Se to vidi takoj konc. Ja. Najna prijateljica naj jo je izdala. Čist. Zelo naj že en cajt izdaja. Ja, čist. Sicer je še zmer najjača, ampak... Kaj tako zdi tudi uspinajo nikoli več, veš? Ja, ja, sam greva pa zmer na take orang spine, da je... To je dosti malo možnost. Jo, ali kva je srčko? Daj, sam enkrat ne imam zazvoni. Ker od enkrat priletijo, veš, vse štir. Ka ti si še najbolj siguran, tle, da imaš 3 pa le vem koliko cajt podira, pa... Ja, pa ni. Zdaj, ne, pa ne, srčki, pa srčki so bili. Srčki so bili skor. Pizda, no. Sem pa mislil, da bo to. 3 smo. Ne, au. Pa sva. Kakšen Newman session. slokazinka.com, pejte prečekirja, 250 brezplačnih vrtljav, 100% na prvi depozit, do 25% rakebacka. Prav, sem to povem, glih obraten je bilo, tem, ko sva uno kritizirala, je čist nama plačala, pa zajebila vse tlele. Pa nisem mislil, da bo, a veš, jaz sem mislil, da bo vsaj malo nazaj dobivala. Ja, da poj ne bi več kupil. Da poj ne bi več kupil, da poj ne bi un
Čisti minus. Dobro, hvala za ogled, čist neumnega videa. Čau. Čau.